Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Nadaljujem z drugim delom teh potresov na Hrvaškem in zdaj se bom v tem drugem delu sploh vestavil na tistem potresu, ko sem ga napovedal, ko je bilo pred katedralo, ko se je zlomil križ in zvonik. In seveda mi nekateri katoliki smo to itak takoj vedli, kaj se dogaja, zakaj se dogaja. Narod in ljudstvo niso bili obveščeni. Najprej, da se stavim, da sem gledal te posnetke iz Petrinje in mrtvi in otroci, dve punčke mrtve in molimo se za njih. To najprej, to so hude zadeve. Moram se staviti obvezno, ker to je bodočnost te Slovenije, tega potresa, ki sem ga jaz videl že 31 let pa pol nazaj. Ko sem bil star približno 18 pa pol let. Ne, malo manj kot 19. 18, 3, 4, recimo. 18 pa pol dobrih, no se nima veze. Torej, to pa so že posnetki tega, kar prihaja v Slovenijo. In vidimo jasno. Boste videli, ko vam bom obrazil tudi vse tisti, ta video bi mogel nastati že takrat. Pa ne, nisem mi dalo, ne, itak, da bi vam to povedal. Ok, dobro, je pa prišel zdaj čas. In boste videli, kaj se dogaja in kakšen je odgovor duhovščine. Torej, totalno kontra svetemu pismu. To so kot dve različne religije, če poslušate mene, ali pa če tiste, kjer so z mano, ali pa z duhovniki, s katerimi sem jaz. To so čisto duhovniki sami, saj sem vam povedal. Vlasta je pričevala, lahko bojo tudi drugi. Verjemite mi, da duhovniki sami rečejo, da katoliški duhovniki, ki maršujejo v Sloveniji, da ko se pogovarjajo z kolegi duhovniki, da so to dve različne religije, da to ni isto in vsi katoliki. Najprej moram povedati, da te posnetke, ki sem jih pa zdaj gledal, so pa že tisti, kjer sem jaz videl, da ko pride ta potres v Slovenijo, v Semič. Ampak jaz sem videl to v Semiču. Sem pa tudi že v prejšnjem videu povedal, pa tudi že v prejšnjem nekaj in zdaj bom resno opozorila še večkrat povedal. Duhovniki in vsi črnomalci, ne da prihaja zdaj potres v Semič zaradi Bukovec Uroša, toliko. Toliko sem rekel, itak da, ampak ne toliko, koliko je zdaj to zdaj pustimo, malo manj, ne? Malo se treba vrniti na svetopisensko zadeve, pa kaj se dogaja v časih Mojzesa, Elija, pa ko so Mojzesa in Elija in Levijevi sinov, da bi spoznali v kakšnem dnevu. Še veliko hujše je, da prihaja zaradi samih katoličanov, zaradi duhovščine. Glede na to, da se Črnomelj pa Semič zelo blizu, ne, bo to hudo in tistak bo epicenter ali bo epicenter. Po moje bo epicenter blizu Črnomelj ali pa vsajem direktno Črnomelj, no. Tam bi mogel biti epicenter. In sem tudi napovedal, pa ne da bi videl, ni mi Bog tega pokazal, da bo Bog sam naredil, če ne bote tisto gnusobno Jezusovo upodobitev kot zver teh naših nagnusnih patrov in župnikov uničili, da vas bo Bog uničil in ne se hecati. Itak, da se boste smejali meni, pa še kakemu takemu, ne, to smo navajeni, mislim, to je načudnega. Jaz bi se začudil, če bi bilo kaj začeli dojemati. Jaz sem začudil že, ko mi je Bog pokazal, recimo tisti, ko me poslušajo, pa še tisti, ki me bojo, pa še kar je prerok doktor Uvur rekel, ne, da je 3-4 milijone, da me celo more poslušati. Verjetno malo raztegnjeno časovnica, ne. Ampak da dejansko da,
da dejansko vidijo, kaj se dogaja. In seveda nekateri vidijo. Torej, od stvari, ki jih govorim. Torej, poziv vsem črnomalcem, vsem katolikom, poziv duh, psa malo. Nadaljujem. Torej, katoliki, dejte kaj začeti poznam. Sploh črnomalci. Ker bo ta potres, vprašanje, če ne hujši, to nekaj takega sem jesemčil videl. Nisem videl se sicer tam, ampak novinar je govoril, da so tudi odprtine, da lahko gledajo. Samo eno, to sem jaz videl. Pa razrušene streha, tudi to sem videl od starejših hiš. Torej, da ne govorimo, da bo lahko kaj mrtvih, pa še kakšni otroki, tako v Petrini, pa ne. Kaj bo pa v Črnomlju? Jaz vas opozarjam. Kaj pride v Črnomelj? Bo strašno. In torej zaradi vas, katoliko, ki nočete spoznavati, ki nočete dojemati časa, v katerem živimo, ki se celo z takimi in to duhovščino in jih, ne vem, mislim, res mi ni jasno, res mi ni popolnoma, ja, res mi ne vem, ne razumem jih, moram priznati, da jih ne razumem, da malo se ker katolik dobro, taki, ki recimo so z mano bolj, jih tudi ne razumejo, tudi njihove pridige, ne, so za neke druge ljudi, da se tudi z vlasto sem, pa kot veste, ne, ko pridem vlasti, pa je ponavadi, joj, kaka lepa pridigo je imel, ne? In sem dal vprašanje, če imate take lepe pridige, zakaj je pol sodba nad vami, da boste zmasakrirani? Torej, cel narod belokranjski, sploh črnomno, katoliki in okoličani, napadajo pa seveda mene. Seveda. In itak. Sej, ne da jim jaz ne vračam. Ne? Mislim, povem vse. Tudi kaj mi Bog daje. Ne? Pa še kaj drugega, še mrsikaj bote slišali. Ne samo za Janša. Dobro, Janša je pač vrh. Ne? Janša mi je bil pokazan kot vrh zla. Oseba vrha zla. Tako. Dobesedno. Ne? In svetopisemsko seveda mora iti na mene. To se bo zgodilo, to ni dileme. To, če ne bi bilo po res, pa tudi lahko vam povedam, da tudi jaz in prelog dr. Vur in vse, kaj se dogaja, ni resnično. Je od zla, če ne bi se Janez Janša taknil v mene. Torej, ta svetopisemska povezava bo absolutno bila. In mi je pokazano, da je bila. In da bo. Torej, črnomalski katoličani, dejte razumevati, ker ta potres, takšen potres, ali še hujši, verjetno še hujši, ker Bog itak ve, da se vam, da, in Bog vam da čas, recimo tako povnavati Italijanom ali pa vsem drugim, od 3 do 5 let, ne, to lahko že poznamo. Torej, imate časa, odkar sem vam to povedal, torej, za ta potres v Semiču in ne, pravzaprav, bom rekel zdaj, od današnjega dneva, ne, ali pa mogoče malo par dni nazaj, ko sem že to omenjal, ne, da prihaja v Črnomelj v sklopu tega potresa, ki sem ga videl v Semiču, še veliko hujša zadeva. Veliko hujši potres. Veliko več bo žrtev. Zaradi vašega nagnusnega obnašanja do našega Gospoda Jezusa Kristusa in ljudi, tudi preroka, ki me je poslal. Pa sem že vedno rekel, da nimam glih to titulo za to je Božja zadeva, ampak da če si jaz kaj zadržim, je eden od Levijevih sinov, ki se je z mano in z prorokom dr. Vurem izpolnil Malahija 3:3-4:5. Torej, to je tista, kjer je nekako bolj leži.
Da pa je itak vse proroško, kar povedo, kar mi pokaže, je pa tudi res. Torej, Bog bo itak vedel, da vam bom jaz zdaj govoril, sem vam itak že. Ampak zdaj intenzivno. Belokranjski katoliki, od vas prihaja strašen, strašen močen potres. In Bog bo to izkoristil, ker ve, da vam bom jaz to povedal. In ko sem rekel že, da tam bo že sam Bog v cerkvi poskrbel, da bo tista cerkev, ki so postavili, ko je ogabni pater upnik naredil Jezusa Kristusa kot zver, za črnimi očmi, da bo samo počelo. Ne verjemite mi, da bo to Bog naredil sam. Če vi ne boste odstranili vsak kamenček tega nagnusnega dela. Kako vas bo pa potem udaril? To je pa še druga zadeva. In če ne boste spoznavali in se ne boste temu uprli in šli z Bogom, samo da ste tiho, še podpirate. Res ne razumete. Res nimate. Res, celo tisti, ki so verni, ki molijo, zdaj, ne da vas Bog ne ozdravlji, ne, to mislim rekel, više tudi jaz, ko povedam, da bojo duhovščina blizmo sakrirani, ne, sem dal primere, ki so ljudi ozdravljeni, še dan danes bi bili. Torej, ozdravljeni so lahko ali po meni, če se molimo, ali po komu drugemu, ni razlike. Ampak pred ozdravljenjem mora biti spreobrnenje, ki je sanje in spreobrnenje. Torej, tu so pa zdaj zadeve, ki so malo na višji ravni. Hudo, mrtvi bojo. Tudi katoličani, ne samo kjer drug. To bo razrušeno, tam un del Črnomna vam povedal, da boste gledali slike Petrine, se boste spomnili, kaj sem govoril. Vprašanje, koliko si v sebokova, kaj je primljeno. Ker to je sem začetek. Da ne, mislim, da je pol konec. Ne, ni konec. Se veste, da mi je pokazano anarhija, pa pobijanje, pa vse. Ne? Torej, ni konec. To bo nek začetek. To pride pred tem. Pred tem pride še ta potres. Pred glavnim delom anarhije in pobijanja. Lahko da bo že, ampak pred glavnim. Torej, to prihaja v Belo krajino, to prihaja v Črnomelj, to prihaja v Semič, koliko bo zdaj cela Slovenija za tem potresom, pač ne vem, povzročena in seveda Bog hoče, da vam jaz to povedam, da vi to vete. Čeprav se boste vi upirali, tako ste se vedno. Zdaj sem se malo vstavil na tem, ker je to zelo pomembno zadeva. Verjetno bom še itak kakšen video naredil, čist na to temo bi mogel narediti, poseben video. Pa še enkrat obložil, za vse črnomalce, za tega, ker bi mogel napisati. Opozorilo vsem črnomalcom, sploh katolikom in duhovščini, če se ne boste naredili tako, kot sem rekel, z vami je dobesedno konec. Kaj se v duhovnem smislu tiče, če boste poslušali mene pa očeta Jamesa Maneckala prebrali, te videli, kam gre ta duhovščina in vi z njo. Ne, mi gremo pa molimo vsak dan. Ne? Gremo pa, mi bomo šli k Jezusu. Lejte, mogoče boste šli res, ne bom trdil, da ne, ampak bodo pa žrtve za vami ostale zaradi tega precejšnje. Da bi ne spet zmanjkalo spomina, ker imam en video se že naredil od ene gospe, bom ga verjetno jutri naložil gor, bom pokazal, kaj se dogaja okoli nje. Torej, zdaj bi se najprej pa vrnil na ta, torej, z 20, okoli na spomlad, no, ko je bil ta potres, da boste videli, kako Bog pokaže, uči, mislim, dobesedno vse pokaže in da smo mi, mislim, enih par se je itak vedelo. Torej ta, kot sem ga že prej začel, potres uništil od desetak zagrebačke crkve, mi se služile ispred oštečenih srca. Zdaj bom hrvačeni prebral, ne upam, da se mu bote kjer razumeli, če pa ne, pa napišite, bom še enkrat naredil do slovenščini.
Torej, deseg zagrebaški cerkev je tako, bom malo prevajal tako na hitro, je tako oštečenih od včerajšnjega potresa, a golemi križ, to se vidi, o, veliki križ, golem je velik, golem križ, koji se je zajedno sa vrhom južnog tora, torej skupaj na južnem tem toru, tornju katedrale zagrebačke, odlomio od udara, probio je krov nadbiskupovega dvora, torej nadbiskup kardinal Bozanić. Torej, jaz smo več ne bi rekel, da bo za nič, ampak je za nič. Pa še slabši. Če je bil za nič, je bilo še dobro, ampak delo itak škoda. Ne? Prebil krov nadbiskupovega dvora in završio ispred prostorije nadbiskupa kardinala Josipa Bozanića. Torej, evo, to pa vidimo v današnjih časih tudi lep primer v naši bližini, kako Bog naredi. Z velikim križem se odlomi in prebije streho in konča pred vratih kardinala Bozanića. No in kaj smo mi to takoj takrat spremljali? Če se bote spomnili, jaz sem telefoniral še malo za nekaj informacije, da se jih bolj spomnim tudi Dejana, ker mi je bolj to osvežil, smo mi to itak vedeli, kaj se dogaja. Ta video bi mogel biti že prej. Torej, je nekaj dni pred tem je Janez Papec Frančišek šel v Abu Dhabi, tam je imel sicer mašo, ne, po njegovem, itak vemo, kakve maše so to, krasne o vse pomoči, samo Jezusa stran, ne, samo Jezusa ni. Jezusa stran, to je. In imam še 4 minute časa, bo nekar pohiden. In je potem z tem muftije islamskim, no tim, kaj bi že, vse ni zdaj grožno važno, pozabil sem, z tem muftijem podpisal deklaracijo o eni svetovni religiji. To je bo to, kaj se je naprej zgodilo. Ne? In za tega lažnega Frančiška so mene napadali v katoliški cerkvi noter. Itak da so, ksipa. Se še danes ne razume, če je pojena, da bo te potresli, pa da bo pršel v Črnobel, pa da bo mrtvih Y, pa i otroci in ne vem kaj še kdo. A kaj razumejo, ma itak da ne nič. Pa lahko tukaj kričim v telefoni, v kul grem po cesti in kričim, pa kaj bo razumeli, pa nič ne bo razumeli, ne? Torej, ti ne moreš ti njih drugače spametovati, kak će jih Bog spametovati? Ne, drugače, ko da jim počne potrese, pa da jim je zelo bom pa še jaz, ne? Zdaj bom pa še jaz. No in, oh, spet mi bo zmanjkala baterija, bom pa na 3 dele naredil. Torej, če bo zmanjkala baterija, bom mi tako nadaljeval. Torej, zdaj vidimo, kaj se je dogajalo. Torej, vidimo, vedeli smo, da je to itak čisto jasen znak. Zdaj, zakaj, ne? Torej, nekaj dni prej je bil Frančišek lažni prerok v Abu Dhabiju in je tam imel sicer pisal svete maši, aha, v ozadju, v iza kulisju so pa podpisali še en dokument o eni skupni religiji. Eni svetovni religiji Antikrista. No in nekaj dni zatem naredi ta kardinal Bozanić, za katerega je pa, kako sem že v prejšnjem videu povedal, mi je Dejan rekel, da zelo zna naš pater, ne bom ga imenoval, je rekel, da vejo, da je kardinal Bozanić prosto zidar. No je pa kardinal Bozanić klical vse politične stranke in duhovne stranke o enako, o skupnem, ne vem, kako bi se izražil, ampak verjetno na isto temo, o skupnem nekem religioznem ne vem, predstavljajte si sami, kaj je to že, kaj je že bilo, ker nisem tega našel. No, in kaj se zgodi, mislim, da bilo točno zopet 3 dni. Točno 3 dni. Ni bilo en dan ali pa dva, da je bilo 3 dni. Tudi Dejan je rekel, da je bilo menda tri dni. Se zgodi ta potres, ker se odlomi križ z zvonikom in pade in prebije cerkev in konča pred Bozaničimi vrati, čeprav vemo, da to ni navadna hiža, da to je nadbiskupija in je vrat XY, ne? In, ne, ampak točno pred njegovimi vrati končal. Znači bi šel kjer celo gledat, kaj bi tista zvonik mogel pasti,
bi lahko videl, da nadnaravno sploh bi mogel pas recimo dol, pa se odbit po strehe, pa dol, ampak jaz gleda kar pa malo... Če bi bil jaz, če bom naredil še naslednji video, če uprekinilo. Torej, to je bil... To je bila ta zadeva. Jasen znak katoličanom, kaj se dogaja. Da gredo za eno religijo. Zdaj pa bom, dokaj ne bo prekinilo, seveda bom pa naložil pa šel v tretji del. Brat, naprej, da boste videli, to je pa zdaj učenje. Ne? In kako učijo duhovniki in kako je tak nič ne morejo razumeti, kako ljudi nič ne razumejo in zakaj se pa to dogaja. Ker to je ena od posledic. Ker če bi kristijani, katoliki to razumeli, da nas tega potresa ne bo treba, niti včeraj. Pa še tudi bodočnega ne. Niti Semča, niti Črnomno. Ne bilo treba. Pa, vemo, kakšen bo rezultat, ne? Če mene, kjer mene poslušate, itak da veste, kakšen bo rezultat. Dobro, grem berem dalje. Nadbiskupov dvor praktički nakon toga više nije siguran za stanovanje, no Zagrebačka katedrala je stabilna. Dobro, ok, to je dokaj nepomembno. Još uvek ne možemo unutra, ok, da svi smo u velikom šoku... Rekao nam je rektor katedrale monsignor Josip Kuntić, dobro to razumemo da su u velikom šoku. Najveće štete nastale su u bazilici presvetoga srca Isusovog Zagrebačkom Bože premijeza, gdje je potres, ok, to su še drugi crkva kako su nastale, ne, i da vidimo kaj je še rekao, ta nad monsignor. Aha, in zdaj je to, ne, kaj je rekao. Bog je uvek nazočan među nama, apsolutno, s tim se strinjamo, je rekao Jezus, rekao Svetega Duha poslao, da ne bote bili sirota, ok, se strinjamo. Netko će reći, ovo je Božja kazna. E, vidite ko je sada taj netko koji će reći da je ovo Božja kazna. Torej, zdaj imate pred samo enega ki to reče, ne, netko će reći, ali enega ki to reče, pa takih je kršen nekaj, pa tudi za te kazne, ki prihajajo na Cemič, pa na Črnomelj za potresom, pa še vse ostalo, ovo je Božja kazna. Ek, a ne to govorimo? Da ne govorim še o proroku dr. Uro, kaj je reče, pa ko je udaril tisto bahamsko otočje, pa ko mu je Jezus rekel, pa je bilo tam pol milijona ljudi, pa ne vem, če je še ostalo do 10 tisoč, mogoče 20 tisoč, če se zdaj kjer vrnu, ko je bilo mrtvih ogromno vsega. Pa vse drugo je potresa, ki je prerok udaril tu Turčijo, pa prej se bo nam napovedal. Torej, netko će reći, seveda ćemo reći, ne gledaj tako ko rečemo, da bodo duhovniki zmasakrirani, da je to Božja kazen. In kaj bo še v zgodovino? Da so taki farizeji rekli, da ni. Pa kaj bo še v zgodovino? Da so tam pa eni rekli, pa da je. Da je Božja kazen, da bodo bili zmasakrirani.